Spomnimo, na kongresu, ki je potekal med 16. in 18. oktobrom 1943 pod geslom Vse za partizane do končne zmage, so ženske odločale o pomembnih dejavnikih za njihovo življenje v Sloveniji. Takrat so prvič sprejele, da imajo ženske v Sloveniji tudi volilno pravico. In od takrat tudi ženske volijo v svobodni Sloveniji. Brez Dobrniča, brez teh dobrih ljudi pred 70 leti, ki so sprejeli 180 delegat, nič ne bi bilo. In delegatke so potem v svojih spominih zapisale, kako so bili ljudje gostoljubni. Leto se je slovesnosti, ki velja za najštevilčnejši letni izbor slovenskih žensk, udeležilo približno 3000 obiskovalcev z vseh koncev naše države. Muhe tiste ženske, ki so takrat sem dol prišle. In to je zame en lep dan. Za mene je to najlepši praznik vsak let. In kar po vojni vsako leto pridem, samo enkrat nisem bila. Zato, ker so bile ženske korajžne pa budile. Najbolj pomembno mi je to, da so bile hrabre, korajžne in v bistvu to, da smo si ženske takrat pridobile volilno pravico. Po podatkih društva Dobrnič danes živi še 15 delegatk takratnega kongresa, 5 se jih je udeležilo včerajšnje slovesnosti v Dobrniču, na kateri je slavnostna govornica med drugim izpostavila. Da smo lahko ženskam, ki so pred 70 leti naredile to, kar so naredile, hvaležni, zato da je zgodovina takšna, kakršna je. Brez njih bi vsekakor bila drugačna in očitno, dokler imamo tako pogumne ženske, se nam ni treba bati. Dogodek, v okviru katerega je potekal tudi 11. pohod po poti Mare Rupena, so kulturno zaokrožili Trebanjska godba, učenci tamkajšnje podružnične šole in ženski pevski zbor Kombinat.